Nadaljevali bomo z zaničniškim odmaševanjem. Preskočili bomo to pesem in zapeli našo najljubšo, lahko se nam priključite. Nimamo vseh spremljevalnih pevk, vsi, ki se čutite sposobni in boste začutili besedilo, pojte refren. Lahko pa se nam priključite tudi kot verski skupnosti na ta način, da, ja, da se pripravite naslednjič, ko pridete. Imamo besedila na spletni strani, tako da vem, da ne vem, zelo malo smo vam jih verjetno dali. Ena pesem nekje je razmnožena, ne, sicer pa ima vsak sam možnost na spletni strani, da vidi besedila, pa se jih nauči, pa pride na naše naslednje odmaševanje. Pripravljen, ker nam... Da, dobro, smo. Še zdaj ne veste. Se upravičujem, kdor to snema, ne izbriše ta del. Gospel, tako imenovani gospel, jezik moj. A nekaj takega, verjetno spet jezik moj, to že ne more biti. Se upravičujem. Sto tisoč generacij, milijone let nazaj, je naš prednik bil žival. Nič bolj kruti, nič neumnejši od nas, le še govorit ni znal. S pesmijo je snubil in s krikom je grozil, z jokom bolečino vsi blažil. A zmeraj bolj želel je povedal, kaj bi rad, zato počasi je razvil, kaj si mislite? Jezik, ko vsak pomen dobi svoj glas, kar nas druži je. Jezik, ki z mislimi poveže nas, kaj si mislite? Jezik, ko vsak pomen dobi svoj glas, kar nas druži je. Jezik, ki z mislimi poveže nas. Ker je človek hotel vsemu dati ime, vsega pa je zmeraj več. Bilo potrebnih zmeraj več različnih je glasov, da se dalo vse je reč. Zato skozi evolucijo si je razvil organ, da z njim lahko je govoril. Povezal sapnik si je s požiralnikom in kdaj se shrano zadušil, samo zato, da ima zdaj jezik. Edini na planetu je, ima tako uspešen jezik, da z njim podredi si vse. Samo zato, ker ima tak jezik, edini na planetu je, ki ima tako uspešen jezik, da z njim podredi si vse. Jezik, ko skupina zmeni se, jezik, ko ga ojame in požre, jezik, dor ne zna ga, sam je kriv, jezik, če ne bo več dolgo živ, jezik, je močnejši kot smo mi, jezik, ostane še ko nas večni, jezik, svoje pomeni. Zdaj pa naj svoje poveše kenguru. Naenkrat je bilo jezika toliko, da svet za njega ni bil več dovolj. Zato si človek z njim počasi je zgradil cel kup izmišljenih svetov. Resničnost se mu zdi zdaj pusta ali kruta in rajši se sprehaja tam, kjer svet mu je bolj zanimiv in razumljiv, saj si ga je zmislil sam.